Je bilo leto 2017 dolgočasno ali zanimivo? Je bilo enako kot vsa prejšnja leta ali je bilo kaj posebnega? Super, odlično. Kaj je bilo tisto najbolj fajn? Služba, recimo. Dobil sem službo, to je to. Jaz sem se preselil iz Ljubljane v Maribor. Res, čestitam. Ja, ne zakon, kle, res, le ste čist drugačni. Po čem to sklepate? Tako, bolj ste družabni. Vaša ocena leta 2017? Mislim, da je bilo dobro leto. Ne? Če potegnemo črto skozi, čez celo leto, mislim, da se stvari postavljajo na svoje mesto in da smo lepo pripravili leto do konca, vseh pogledih. Pozitivno. Kaj se je pozitivnega dogajalo? Pri 52 letih sem tudi ponovno naredil vozniški izpit, 23.6. Pijem ga pri gospe Mimi. Gospa Mimi, glava gor. Tako. Večina naključnih mimoidočih na mestnih ulicah se strinja, da je bilo 2017 dobro leto. V novem pa si želijo biti zdravi. Kakšne so želje? Predvsem zdravje, pol pa vse ostalo. Ne. Pričakujete kaj več od 2018? Ne. Če bo točno, kot je bilo 2017, bo super. In poslovno je za zdravje in vsega. Kaj pa 2018 pričakujete? Naj tako ostane, ko je. Edinstveno.